Z menoj v gosteh pa že gospa Milija Tomšič, strokovna vodja mlajših starostnih kategorij, bivša rokometašica kluba in članica slovenske reprezentance, dolgoletna trenerka, tako v Sloveniji, kot pa tudi seveda v rokometnem klubu Krim Mercator, odkoder prihajate. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Lepo, da ste prišli, da bomo malce več povedali, ne, v rokometu in mladih. Ne. Zadnjič smo že gostili vašo kapetanko, ki še malce okreva po poškodbi. In so take poškodbe pogoste pri rokometu? Poškodb vsekakor nekaj je, ker rokomet je le kontaktni šport, vendar zelo hudih poškodb pa ni zelo veliko. Kako se pa mladi odločajo za rokomet? Kje ga spoznajo, kdaj jih navdušite? Zdaj zelo različno. Ne? Veliko jih je, ki vidijo rokomet na televiziji. Predvsem jih zelo pritegne, kadar so neki odmevnejši rezultati, tako na klubskem kot reprezentančnem nivoju. Nekateri se z rokometom seznanijo v šoli, nekateri od prijateljev, sorodnikov. V glavnem je zanimanje za rokomet med deklicami kar veliko. Zdaj imate tudi drugače, zdaj v teh časih verjetno ne si predstavljam, je vaše delo malce oteženo s predstavitvijo rokometa po osnovnih šolah, drugače imate pa tudi brezplačne rokometne šole, male rokometne šole po osnovnih šolah. Ja, mi imamo v Ljubljani, na območju Ljubljane, delujemo na 16 osnovnih šolah, kjer vadijo dekleta od 1. do 5. razreda. Ta vadba na osnovnih šolah je brezplačna, potem pa po 5. razredu pa nadaljujejo v tiste, ki želijo seveda in ki jih to še bolj zanima, nadaljujejo v klubskih selekcijah. Kakšne so pa zdaj takole razlike po starostnih kategorijah? Ne, zdaj ste rekli, da že v 1. razredu začnejo, to je ponovno že pri 6 letih, se spoznajo. Ja, nekako prvi razred je zelo različno, no, ampak večinoma probamo nekje z drugim razredom, da vključimo tiste deklice, ki jih zanima, ki so nadarjene za šport v te naše vadbene skupine po šolah. Na šolah organiziramo tudi promocijo rokometa vsako leto v začetku šolskega leta, kjer pridemo in otrokom predstavimo rokomet. Z nami ponavadi pridejo tudi igralke članske ekipe, ki so otrokom, če so jih že videli na televiziji, zelo zanimive in jih pritegnejo. In potem pač otroci se upišajo na šolah, dobijo prijavnice in potem nadaljujejo za vadbo na osnovnih šolah, tako kot sem rekla, do 5. razreda, potem pa v klubske selekcije naprej. Kako pa to zgleda? Recimo zdaj tole do 5. razreda, treningi v šolah, pa potem, ko pridejo v klub, je drastična sprememba ali majhna? Je razlika, sigurno je, ampak nekako postopoma otroke pač pripravljamo, da pridejo pač do starejših kategorij. Tako da na osnovnih šolah je vse bolj bazirano na igri, da je otrokom zanimivo, zabavno, da se družijo. Kljub temu, ne, pa skozi različne igrice, si razvijajo motorične sposobnosti, koordinacijo in se naučijo osnovnih rokometnih prvin. To si predstavljate tudi žoga, malce manjša kot tista potem po predpisih. Tako. Vsaka starostna kategorija ima svojo velikost žoge, ki je prilagojena pač njihovim majhnim in potem večjim rokam, da lažje žogo držijo in se tudi lažje pravilne tehnike naučijo. Kako pa jih učite teh tehnik? Ne, zdaj, pri rokometu, ne, je treba tudi nekaj natančnosti, ne, dober strelec je treba temu biti, bi lahko rekli. In imate kakšne take gole, ki ciljajo noter, mečejo v kakšne manjše luknice, kakšnega je tako malo bolj z igrami povezano? Ja, na osnovnih šolah ti najmlajši otroci sigurno je vse povezano z igro. Tako imajo tudi različne naloge, kaj morajo žogo narediti, kaj morajo zadeti, ravno zato, da čim bolj razvijajo te svoje sposobnosti in da se naučijo pravilne tehnike. Ker če je tehnika pravilna, ne, potem tudi ni problem zadeti tarčo z žogo. Ne. Imajo otroci kakšno priljubljeno vajo, imajo kaj najraje na začetku, no, zdaj pa dva kroga po dvorani, tako,
ugrevanje. Pa tako. Tega se izogibamo. Otroci imajo zelo radi različne štafetne igre. Otroci radi tekmujejo in jim je to v bistvu jih najbolj motivira. In tudi pri teh različnih igrcah se hitro opazi, katere deklice so primerne za šport, katere so bolj primerne in katere so manj primerne. Ker se pri teh igricah tudi vidi tekmovalnost, ki je pa sigurno potrebna za potem naprej za uspešne rokometašice. Ja, bi rekli, da je na nek način tako tekmovalnost, ta športna vnema, morda bolj pomembna kot sama talentirano, sama dobra predispozicija za rokomet. Začetne predispozicije so sigurno zaželene, vendar pa z marljivim delom, zavzetostjo, ustrajnostjo se da tudi nekatere pomankljivosti pri talentu nadoknaditi in potem lahko tudi ostala dekleta tekmujejo naprej, ne, vse v bistvu. Jaz si predstavljam, da imate kakšna, ki so bila potem z vami že vse tam od 6., 7. leta, pa vse potem v članske vrste morda? Ja, večina teh naših igralk začenja na osnovnih šolah, teh, ki so tudi zdaj pri članicah in v državni reprezentanci. Tudi jaz osebno sem nekatere imela, ne, in na osnovni šoli in potem pozneje. Tako da nekako je to ena taka piramida, ki se jo gradi od samih osnov, ne, to, kar se začne na osnovnih šolah, potem tiste najboljše, najbolj ustrajne pridejo potem do članske ekipe. To si predstavljam, da ste kar povezane, take, da ste vi potem lahko reče taka glavna matica za rokomet. Ne, pa imate vaše pridne, marljive delovke. Imate že ugledano koga, ki vas bo zamenjala potem? Čez nekaj dolgih let še. Ja, verjamem, da so dekleta, ko končajo kariero, da bojo tudi kakšna navdušena pa za trenerski poklic. Tudi v klubu, ne, nas deluje 8 trenerjev, s temi mlajšimi delamo, med katerimi so tudi nekateri mlajši, ki bojo potem pač nadomestili na starejše, ko bomo zaključili s tole trenersko kariero. Pa se vam zdi, da rokomet, da je popularnost rokometa v Sloveniji, da raste zdaj, pada, verjetno zdaj v tej epidemiji tudi vi težko novačite in navdušujete nove mlade igralce, ampak to je če tako nasplošno. Je rokomet stabilen v svoji popularnosti? Jaz mislim, da je, ker je na področju celotne Slovenije rokomet popularen in tudi razširjen po vseh regijah. Zdaj trenutno v tej situaciji z epidemijo, zdaj nekako bomo videli v naslednjem letu, no, kako se bo odrazil to, koliko bomo imeli pač manjše število otrok. Jaz močno upam in verjamem, da se to ne bo drastično zmanjšalo. Zdaj imamo lahko pregled, imamo zdaj že po selekcijah, kjer smo začeli nazaj trenirati in tukaj vidimo, da te punce so že toliko predane rokometu, da so prišle vse nazaj in nadaljujejo s treniranjem in tudi nekatere že s tekmami, mladinke in kadetinje bojo lahko že igrajo tekme. Zdaj najbolj nas skrbi za te najmlajše na osnovnih šolah, ker dejansko že v lanskem šolskem letu jim je odpadel spomladanski del teh treningov. In letos smo septembra oziroma začetku oktobra smo začeli z tem vadbo po šolah, vendar smo mogli zelo hitro prekiniti. In tudi tisti otroci, ki smo jih že vpisali in so začeli z veseljem trenirati, so žal do zdaj pač ne trenirajo in tle bomo mogli na začetku naslednjega šolskega leta še malo več narediti na tem, da pridejo nazaj. Ne, tukaj pa prek Zooma verjetno ne gre tako dobro, pa prek Skypa, ker so ravno začeli, ne, niso še tako navdušeni, niso še not padli, ne, po domače in verjetno potem tudi preko Zooma ni toliko navdušeni. Tako je in tudi te najmlajši otroci, oni ne morejo sami, ne, oni rabijo nekoga zraven, da jih usmerja, da jim daje navodila in to se z njimi prek ekranov ne da. Da se pa starejšimi, temi, ki trenirajo v starejših selekcijah in z njimi smo tudi te 4 mesece, smo nekako se res zelo trudili vsi trenerji v klubu, da smo jim naredili treninge čim bolj zanimive, da so lahko čim bolj uspešno same trenirale
seveda prek računalnikov v živo, snemali smo jim posnetke, dejali smo jim pisna navodila za treninge in moram res pohvaliti vsa dekleta, ki so izvajale naše te napotke in navodila, res vse 4 mesece so ustrajale, tako da, ko smo lahko začeli trenirati pod določenimi pogoji, smo lahko delo nadaljevali naprej. Se je pa sigurno poznalo na nekaterih področjih, da ni bilo skupnih treningov. Tukaj je pa še nekakšno tako sito, ne, zdaj ta epidemija, ne, še bolj vidimo, ne, kdo je tisti, ki je res navdušen, pripravljen še več dela vložiti v svoj lastni razvoj, v svojo kariero in tako naprej. Nedvomno bo pa vse lažje in boljše za vse nas, ko bomo lahko zopet trenirali in se družili v športnih dvoranah. Gospa Tomšič, na hitro skočimo v oglase, ne, se tudi pri rokometu si vzamete daj kakšno pauzo, kaj ne? Seveda, med treningom in med tekmo. No, tako je. Tako da ostanite z nami, kmalu bomo nazaj in nadaljevali pogovor o rokometu za deklice in ženske, predvsem pa kako mlade navdušimo za rokomet. Dobrodošli nazaj v našo družbo z gospo Miljo Tomšič, strokovno vodjo mlajših kategorij v rokometnem klubu Krim Mercator. Se pogovarjava o rokometu, seveda, kako pa ne. Zdaj smo omenjali malo, kako novačite mlade, kako potekajo sami treningi. Epidemija vam je seveda delo otežila, ampak rokomet ostaja popularen v Sloveniji. Ne? Kdo pa so naši največji rivali? Takole, morda za Krim kot vaš klub, pa morda tudi pri novačenju mladih. Ne? Kateri drugi športi vam jih največ speljajo? Zdaj tako, v Sloveniji je zelo veliko število različnih športov, otrok je pa to, kakor jih je. Ne? In zdaj pač vsak šport, ne, se pač poslužuje svojih načinov, kako otroke privabiti. Tukaj mislim, da je rokomet kar uspešen, ker dejansko imamo veliko mladih, veliko podmladka, tako da tle mislim, da se ni zabati za prihodnost. Kar se pa rivalstva tiče v mlajših kategorijah, je pa tako, vsi pač boljši klubi slovenski tudi dobro delajo z mlajšimi, če ne, ker tudi pa članih ni uspeha, če ni podmladka. Tako da to najboljše, najmočnejše tekme so s temi najboljšimi slovenskimi klubi. Je pa še ena posebnost naša, tle ljubljanska, kjer imamo pa mestni derbi, ki je vedno zanimiv v vseh kategorijah mlajših, ki tekmujejo. Vedno je neka posebno vzdušje in tudi polne dvorane, kadar so lahko gledalci, kadar so bili lahko gledalci. Pravo navijanje kot na članskih tekmah, tako da mislim, da je to za rokomet zelo dober, da imamo pač konkurente take v samem mestu. Verjetno je veliko staršev na tekmah mlajših kategorij. Kdo je bolj vnet navijač, so mame ali očetje? Pa to zdaj težko rečem, odvisno kakor v kateri družini. Ja, v eni družini je oči ta glava, ne, tako, v eni pa mami. Tako, to je dejansko res. In jih je tudi zelo zanimivo opazovati, ker včasih so starši celo bolj zagreti kot otroci sami. In tudi bolj tekmovalni in jim je bolj pomemben rezultat kot otrokom. Imajo navijači kakšne posebne vzklike, ne? Pri smučanju je op, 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 op. Kaj podobnega tudi pri rokometu? Ja, pri nas v klubu je nek splošen moto navijačev oziroma navijaški slogan Dejmo Krim. Dejmo Krim. Ja. In potem tudi vsi potem skupaj navijajo, dostkrat so tudi bobni in še kakšni zvočni teli pri pomočki, tako da je kar pestro, tudi na tekmah mlajših selekcij. Tako mora in to mladim godi vsa ta pozornost, to navijanje za njih, ali so kateri malce bolj sramežljivi zaradi tega. Ne? Tako, bravo, bravo, Marjana, pa je bolj tako Marjana, tako, oh, oči, dej bo tih, no, res. Pravilno ste zdaj povedal in dejansko tako je. Nekaterim, pač ljudje smo različni, ne, in enako otroci, nekaterim odgovarja, da jih res tako spodbujajo in poimensko in glasno, nekatere pa celo moti. Ne. Jih lahko ne se, pol se pa že doma zmenijo, da je tako, oči lahko ja. Prideš na tekmo, ne, sam tih bot, ne boš ti meni govorila, kaj jaz položnico plačujem, ne.
Zdaj spomnim, kako je bilo pri meni. Tako. Drugače pa za mlade organizirate tudi poleg rednih treningov in tečajev, imate zdaj, ko pridejo poletni meseci, tudi rokometne tabore. Kako jih imenujete? Ja, za te najmlajše oziroma te, ki začenjajo v klubski, po prehodu iz osnovnih šol, ki začenjajo v klubski selekciji, prvi, najmlajši, organiziramo na koncu poletja pred začetkom šolskega leta kot nekak uvod v novo tekmovalno sezono. Naš rokometni tabor v Savudri, kjer je za otroke poleg učenja, treniranja rokometa poskrbljeno, da imajo na voljo tudi zabavo, druženje, različne druge aktivnosti, naprimer tudi rokomet na mivki igramo, potem imamo tudi kakšne zabavne igre, ne vem, tudi v morju, ne, smo igrali vaterpolo, naprimer, ne, in tako dalje. In tle, vaš mokri sorodnik vaterpolo. Ja, ja, tako, tako. In tukaj otroci dejansko uživajo in iz leta v leto probamo te naše tabore izboljševati in pač dodajati vsebine, ki so v tistem trenutku za otroke najbolj zanimive. Moram povedati, da to za nas v klubu je organizacijsko kar velik zalogaj, saj se nam je na zadnjih teh taborih pridružilo veliko število otrok, tudi tam do 100 smo jih imeli, kar res zahteva pač organizacijo dobro, da se to lahko spelje. Ne. Lansko leto pač žal zaradi situacije z epidemijo smo morali tabor odpovedati, upamo pa, da nam bo letos, upamo res vsi, da nam bo letos uspelo ga speljati. Tako, držimo pesti, ne, ker če boste vi lahko izpeljali tabor, se bomo tudi mi verjetno lahko sončili na morju, kaj ne, vsi ostali. Drugače pa opažate kaj, da je morda padla, da so motorične sposobnosti naših najmlajših morda zdaj v času epidemije padli, veliko je izolacije, otroci se verjetno manj gibajo, opažate kakšne spremembe? Spremembe sigurno so. Zdaj pri mlajših so se tudi motorične sposobnosti oziroma del te koordinacije, ne, se je podaril in poskušamo zdaj z treningi to nekako nazaj pridobiti. Pri starejših, ki so pa lahko vadile same, se pa najbolj pozna na vzdržljivosti, pa na v bistvu tehniki meta in ostalih teh rokometnih prvinah. Ne. Koordinacija pa trpi. Ne. Ja. To pa ne moramo sami. Težko, vaditi. Sploh mlajši, tako kot sem že prej povedala, težko sami, ne, ker ni nekogar, da bi jih popravil, da bi jim povedal, kako naj to izboljšajo. Ne. Ker tudi ja, če podajamo žogo nekomu, ne, rabimo tudi nekoga, da jo ulovi. Ne. Potem bomo vedeli, če smo jo dobro vrgali, če so jo ujeli. Zdaj, kakšni so kaj plani za prihodnost, v bližnji prihodnosti nam kaj obeta, morda kakšen spletni dogodek ali kaj podobnega? Tekma? Kakšna tekma? Tekma, ja. Zdaj, za mlajše kategorije mladinke že nekaj časa tekmujejo, kadetinje pa začenjajo, zdaj s tem vikendom začenjajo s tekmovanjem. Po dolgih mesecih, zadnje tekme so imele okoli 20. oktobra, kar je zelo velik premor. Zdaj v teh zadnjih dveh mesecih so se pripravljale za te tekme in upam, da jim bo uspelo tudi čim boljše začeti igrati in zmagovati. Ja, mi vam seveda vsi želimo in privoščimo, da se čim prej lahko vrnete v polne dvorane in tudi šole, da boste še naprej navduševali našo mladino za ta imeniten šport, ki mu pravimo rokomet in ki je v Sloveniji še kako močno zasidran in popularen, pa seveda, da se boste tudi lahko družili na vaših poletnih taborih. Najlepša hvala za vaš obisk, da ste si vzeli čas, prišli, predstavili vaše delo in nam dali tudi nekaj vneme, da ko se znova stvari odprejo, bomo tam z vami in navijali. Gremo Krim! Hvala lepa. Z nami je bila Milija Tomšič, trenerka rokometnega kluba Krim, predvsem mlajših kategorij in veseli bomo, ko jo bomo lahko zopet pozdravili v polnih športnih dvoranah. Mi gremo na hitro v oglase, po oglasi pa nadaljujemo z našim programom. Stanite z nami.